Živjo, živjo. Nedolgo nazaj smo imeli pri meni doma zabavo, kjer je prišlo do zanimive debate. Zbralo se nas je nekaj dolgo obrvašic. Torej, tiste, ki imamo tako dolge obrvi, da nastopijo težave, ko dajemo gor in dol puloverje, ker izgledamo tako kot rahlo kakšni dedki s čisto kosmatimi obrvmi. Tako da je debata nanesla na to, kako rešujemo težave, kako oblikovati obrvi, kje jih populit, kaj smo se delali v mladosti, igrali sem strah, ja, saj smo pred polovico obrvi. In smo prišli na to debato, da je tako Maja potrebovala leto, da me prepriča, da potrebujem zadevico za krajšanje dolžine obrvi. Pa me je končno prepričala in si na to po nesreči zabrila obrvi in je potem trajalo še eno leto, da sem se jaz tega projekta resno lotila. Tako da smo imeli kar hitro demonstracijo, ko sem prijateljici tako na 1, 2, 3 pokazala, da res ni bav, je ful lepše in to je nekaj, kar sploh tiste, ki imamo temne obrvi, res ne potrebujemo. Zakaj? Ko jih skrajšamo, niso več tako košate, to je eno, ampak B, niso več tako temne, tako očitne. Tako da to spoznajmo danes mojega ljubljenčka. To je Philipsov strižnik za... sem ga glih fotro kupila. Pozabila, kaj je že v slovenščini. Prirezovalnik. Moj je star že leta in sem kupila moško verzijo. Zakaj? Zaradi tega, ker ima ženska, mislim, da 2 pa 4 milimetre za dolžino, koliko ti pusti gor obrvi. Moška pa 3 pa 6. In jaz nisem bila toliko avanturistična, da bi šla zdaj na 2 milimetra in sem se raje odločila za 3. Pa še bolj robusten mi je zgledal moški, tako da sem se odločila za tega. Iskala sem, kje točen ima kakšen naziv, pa nisem našla, tako da tudi prijateljica takrat nisem mogla povedati, kaj točno je. Ampak, ker si je oče zaželel za Božička identično verzijo, sem pol šla raziskovati in našla, da je to Philips serija 3000. Fajn je, ker se... čakaj, se piše 3 mm pa 5 mm... Dan se mi jezik zapleta. 3 mm pa 5 mm dolg je glavniček za nohte, taj sicer tudi za ostalo razne poraščenost odpravljati, ampak pustimo tist malo moškemu delu. Tako da jaz uporabljam 3 mm glavniček s tem, da danes bomo kar demonstrirali, kako to zgleda, da nam tudi dve potrebovali, 2 leti, preden se odločite narediti red pri te zgornji košati frizuri. Tako da, videla se bom bolj slabo, ker nimam ne ogledala, gledam se v ekranček, tako da se prevečujem že vnaprej za razno čudaško škiljenje in gledanje. Jaz se vzamem najprej spuli in počešem v kontrasmeri pa mečkan navzgor. Enostavno se mi zdi, da na ta način, se da bilo to lažje, če jaz ne bi imela gela za obrvi, ampak lenuritis pa to. Prižge se ga res enostavno samo klik. Ja, glasen je moj kar, sicer je res star že tako 6 let, tako da tudi ni spet toliko. In krajšamo. Jaz grem kar nekaj krat čez. Sploh tale to ožji del je vedno problematičen. In potem še. To je to.
Načeloma bi nadaljevala oblikovanje z tistimi afroditinimi voski v lističu, ki so prav za obraz. Tale del uredila, tole podal spati se pa kar s pinceto odlotim. V vsakem primeru je to vse, ki imamo zelo dolge obrvi, na mesto razni škarici, ne vem česa, kaj je meni groza tega, okolo česa dela. Je to veliko bolj varna, hitra opcija, pa splahne se pod vodo, tako da res čiščenje 1, 2, 3, tako ste naredile vse, ni nobene nič zahtevnega, tako da jaz ga res priporočam. Prirezovalnik, nikoli se ne spomnim, kaj točno je, ker se mi zdi izredno uporabna zadeva, traja, pa tudi, kot vidite, jaz nič nimam že na 6 let. Še kar je identičen, da sem ga še očetu mogla kupiti, pa verjetno si bo še kdo zaželjal za darim. To je bilo to, danes en hiter nasvet za vse, ki imamo mečkano predolge obrvi, pa bi to rade doma opravile z 20 evrov na 6 let na investicijo, namesto neprestanega hoje v salone. A ja, pa seveda, zdi ste, ko smo štore ste, jaz ne pozabljam, ne. Da bi se mislil. Lepo se imejte, kmalo pa se spet vidimo.